Danes praznujemo. Praznujemo pomembne dosežke intelektualnega dela. Šola je vedno bila najpomembnejši medij za prenašanje bogatstva tradicije z generacije na generacijo. Danes to morda velja še toliko bolj kot včasih, ker je zaradi razvoja ekonomije pomen družine kot nosilca tradicije oslabljen. Nadaljevanje in zdravje človeške družbe je torej še toliko bolj odvisno od šol. Že ljudski pregovor pravi, da iz malega raste veliko. In prav šola je dokaz tega. 150 let neprekinjenega šolskega pouka v nekoč odmaknjenem slovenskem naselju je obletnica, ki zelo veliko pove o kraju in njegovih ljudeh, ki so že zelo zgodaj znali ceniti znanje. To so od nekdaj živeli ljudje, ki so se trudili, da bi svojim otrokom dali znanje, da bi jih izobrazili in jim zagotovili trdnejši temelj za boljše življenje. Kot so ga imeli sami. Takšni ljudje in takšne obletnice zaslužijo največje spoštovanje. V slovenskih šolah s trudom in veliko zavzetnostjo ustanovljenih v preteklih 200 letih so globoki in trdi temelji današnjega slovenskega šolstva. Tudi to je zavezano prihodnosti mladih rodov. V našem 21. stoletju, stoletju današnjih otrok, bo znanje temeljnega pomena za razvoj vseh narodov in držav in pogoj, da svojim ljudem zagotovijo blaginjo. Izobraževanje, dobro šolstvo je zato temeljni kamen dobre nacionalne in državne politike. Danes je znanje največja in zelo iskana dobrina v vsem svetu. Tisti, ki bo znanje imel, bo imel zagotovljeno prihodnost. Vse bolj očitno je namreč, da se ljudje in družbe danes vse bolj delijo na tiste, ki znajo in tiste, ki ne znajo. Zaklad znanja bo venomer spremljal svojega lastnika, nihče mu ga ne bo mogel vzeti oziroma odtojiti. Govorimo lahko, da imajo investicije v znanje najvišje obresti. Spoštovani domačini, tudi vaša zasluga in zasluga vaših prednikov je, da danes beleži dobje že tako lepo obletnico šolstva in okroglo 20-letnico nove moderne OŠO dobje. Šolo ste vzeli za, torej v celoti za svojo. Tudi človek, ki ne pozna prav dobro teh krajev, vidi, da ste so svojo okolico v ponovnem razvoju, da skrbite za razvoj šolstva, da vam ni vse eno, kakšno popotnico znanja bodo vaši otroci ponesli s seboj. Ponosni smo lahko, da naša šola izobražuje in vzgaja svobodno in kritično misleče. Ustvarjalni ljudi, ki so tudi v širšem svetu kos preizkušnjem življenja in znajo enakovredno tekmovati z ljudmi iz drugih krajev sveta, in z njimi enakovredno sodelovati. Ob takšnem podmladku bo dobje živelo. Z vami in zaradi vas, ki se skupaj z nami trudite obdržati šolstvo na nivoju, ima občino zagotovljeno prihodnost. Ta jubilej nam pomeni priložnost, da se ozremo tudi nazaj, razmislimo o prihodnosti in ocenimo sedanjost. Kaj smo v teh letih naredili? Kaj lahko pokažemo? In s čim se lahko pohvalimo? Začetki šolstva segajo v leto 1840, ko se je pouk odvijal v zasebnih hišah v Lašah, kasneje pa je bil v neki kajži v Dobju. Prva šolska stavba je bila zgrajena okrog leta 1850 za šolo in za stanovanje krajevnih duhovnikov. Danes je to stanovanjski blok. Od leta 1896 je potekal pouk v novi šoli, kjer imajo danes svoje prostore mladi in prav tej stavbi je bila od leta 1950 do 1951 celo nižja gimnazija. Osemletka je bila v Dobju do leta 1971, od takrat pa do leta 1991 je bila štiriletna podružnica šola v torej osnovne šole Planina. Večina Dobjanov tej predstavitvi na Planino, torej je, bom rekel, ugovarjala, nasprotovala in začela so se prizadevanja za zgradnjo nove osnovne šole v Dolini. Največ zaslug, da se je gradnja pričela in potem tudi uspešno nadaljevala, imata zakonca Salobir, gospa Jožica, sedaj upokojena učiteljica, in gospod Franc Salobir, dosedanji dolgoletni župan občine Dobje. Leta 1974 je prevzelo patronat nad našo šolo gradbeno podjetje Bežigrad in že leta 1989 so se začela gradbena dela za novo, najprej štiriletno šolo, katera je bila leta 1990 pod streho.
Toda Dobjani niso mirovali. Želja po 8-letni osnovni šoli je bila tako močna, da so premagali vse prepreke in pričeli z gradnjo druge faze. 21. septembra 1991 je bila otvoritev nove 8-letne šole v Dobju, kateri so torej leta 1992 dogradili še telovadnico. Takrat je bilo upisanih 137 otrok. Danes si upam trditi, da je naša šola moderna, uspešna in priznana v okolju kot kvalitetna in vsem prijazna šola. Da je torej šola prihodnosti v smislu prijaznega in zanimivega šolskega vzdušja, prijaznih in harmoničnih medsebojnih odnosov med učenci in učitelji in da lahko vsak učenec v okviru svojih zmožnosti dosega pri učenju in delu maksimalne uspehe. Učenci imajo v šoli neizčrpen vir informacij, zanimivosti in novih spoznanj. Za vse to potrebujemo tudi dobro podporo v materialnem in tehnološkem smislu. Občina Dobje zelo dobro materialno podpira šolo, zato imamo danes dovolj prostorno šolo, ki je zelo sodobno opremljena z raznimi pripomočki. Tako imamo poleg raznih sodobnih didaktičnih pripomočkov sodobno in na novo opremljeno računalniško učilnico, brezžično omrežje po celi šoli, še posebej pa smo ponosni na opremljenost učilnic z interaktivnimi tablami, katerih je kar 7, toliko kot imamo oddelkov na šoli. Marsikatera večja šola se ne more primeriti z nami, imamo torej dobre pogoje, dober kader, na učencih pa je, da bo torej, da to z aktivnim učenjem, s pridom izkoristijo. Dobre šole torej niso samo zgradbe in igrišča ob njih. Dobre šole so najprej učitelji, ki odgovorno upravljajo svoj poklic v dobro prihodnjih rodov, učitelji, ki svoje življenje posvetijo šolarin in jim je učiteljevanje več kot poklic. Takšni učitelji so danes torej v Dobju in zato smo, bom rekel, jim hvaležni. Hvala vsem, ki ste službovali na tej šoli v preteklosti in vsem, ki danes peljete naše učence tako daleč, da potem znajo sami naprej potovati. Želim vam, da bi tudi v prihodnje vaše delo zaznamovala najvišja kakovost, da bi usposabljali najboljše in da bi še naprej prispevali k razvoju naše družbe in k oblikovanju naše skupne, torej gospodarske uspešnosti in vzdržne prihodnosti. Seveda ne smem pri tem pozabiti na vas, spoštovani starši, kajti prvo šolo imajo otroci doma, kjer spoznavajo odnos do marsičesa in do marsikoga. Šola je le njihov drugi dom, ne sme pa postati prvi in edini. Vez, ki jo ustvarjata šola z učiteljem, ter na drugi strani otroči s starši, mora biti močna, odnosi odkriti in kritika dobrodošla. Le odprti pogovori lahko konstruktivno rešujejo stvari. Življenje namreč ni samo radost, je tudi dolžnost. Ob delu pa dolžnost, kar naenkrat postane radost. Da bo radosti in sreče v otroških očeh veliko, moramo še naprej graditi dobre odnose in strpno premagovati ovire. Dragi učenci, na vas se obračam z mislijo Alberta Einsteina. Ne pozabite, da so čudovite stvari, ki se jih učite v šolah, delo mnogih generacij. Vse to znanje, ki vam je položeno v roke, je dediščina, ki jo spoštujte, jo obogatite in nekega dne zvesto prenesite na svoje otroke. Čeprav smo med manjšimi šolami v Sloveniji, pa lahko kot ravnatelj šole s ponosom rečem, da smo pridni, da je naša skrb za slehernega otroka in učenca in da delujemo kot povezana majhna ekodružinica. Veseli smo vsakega uspeha na tekmovanjih, natečajih in projektih. Ponosni smo, da naša šola predstavlja kulturno središče kraja in da dobro sodelujemo z vsemi društvi, organizacijami in krajevnimi dejavniki. Veliko učencev je v teh letih zaključilo šolanje na naši šoli. Danes so to zdravniki, pravniki, učitelji, politologi, kuhari, natakarji, samostojni podjetniki in še bi lahko našteval, zaposleni doma in v tujini. Njihovo znanje in sposobnosti so naša spričevala in spodbuda, da bomo z enako predanostjo oblikovali nadaljne generacije. Prepričan sem, da boste še naprej z veseljem stopali v naš hram učenosti, kajti kar je naučeno v mladosti, je vklesano v kamen.
Želim se zahvaliti prav vsem, ki ste kakorkoli pripomogli k blagostanju šole in si prizadevali za njen obstoj in čestitam vsem, ki ste bili in še ste povezani s šolstvom v Dobju. Spoštovane in spoštovani, naj povem, da sem vesel, ker sem ravnatelj na osnovnoj šoli Dobje in se bom še naprej, seveda v pomoči mojih sodelavcev, prizadeval za uspehe na vseh področjih. Moja velika želja je, naj se kraj še naprej razvija, naj raste število otrok, da ne bo potrebnih kombiniranih oddelkov, šola pa naj ostaja središče dogajanja v občini. Vse, torej vsi zaposleni vam želimo, da bi se pri nas prijetno počutili in se še kdaj vrnili. Hvala lepa.